Anja se je naučila, da če hoče, da so stvari urejene, mora enostavno za to poskrbeti sama. Naučila se je razmišljati in delovati za oba. Ker se je ob mami naučila biti pridna punčka, ji je to šlo odlično od rok. Tomaž je sicer mislil, da se trudi po svojih najboljših močeh in ni razumel, zakaj se Anja pritožuje in kaj presneto bi še rada od njega. Živel je ob odsotnem očetu, zato ni imel vzorca, kako moški in ženska skupaj sodelujeta in se dogovarjata. Pri njih doma je za vse skrbela mama, zato je tudi Tomaž vse odločitve prepuščal Anji. Nehote je tudi sam postal odsoten partner, s to razliko, da on časa ni preživljal več v gostilni, ampak v službi. Namesto, da bi aktivno sodeloval z Anjo, je vso svojo pozornost preusmeril v službo. Vsakič, ko mu je Anja učitala njegovo odsotnost in nezainteresiranost, se je zagovarjal, da dela za njiju in njunega otroka. V njegovem svetu je pomenilo biti partner in oče to, da si skrbnik svoji družini. Druge vloge ni poznal. Mnogim mladim parom se zgodi nekaj podobnega. V nekaterih primerih gre tako kot pri Tomažu za strah in beg, nekateri drugi zaradi občutkov nemoči in ker se ne znajdejo najbolje, prepustijo krmilo svoji dragi, pri nekaterih gre enostavno za nezainteresiranost in malodušje, pri drugih pa za to, da se še vedno oklepajo svojega prejšnjega življenja in še niso pripravljeni odpovedati svojim samskim aktivnostim. V nekaterih primerih pa gre preprosto za to, da je eden od partnerjev veliko bolj spreten pri uveljavljanju svoje volje, zato drugi preprosto popusti ali pa se povsem umakne. No, v vseh teh primerih govorimo o tem, da eden od partnerjev pridobi veliko moči in seveda tudi odgovornosti, drugi pa postane nekakšen pasivni opazovalec oziroma gost v svojem lastnem življenju. To v začetku njunega skupnega življenja in ko sta samo še on in ona, niti ne predstavlja tako velike težave, še zlasti zato, ker ženske zelo rade skrbimo za svoje moške in seveda z veseljem urejamo skupno gnezdo. Ko pa pride novorojeno dete in mladi mamici nikakor ne pusti dihati, ima mladi par veliko težavo. On še vedno stoji ob strani in čaka na njena navodila, ona pa nori, saj se mora poleg novorojenčka ukvarjati še svojim zmedenim možem, ki niti tega ne ve, kje so shranjena oblačila za malčka in namesto, da bi raziskal, se iz otroške sobe dere v kopalnico, kjer ona kopa otroka in jo sprašuje. Kje so majčke in katero majčko naj ji prinese? Ko se to zgodi že desetič tistega dne, njej seveda poči film, saj je naveličena tega, da jo sprašuje za vsako stvar in da se niti toliko ne potrudi, da bi odprl omare in sam našel karišče.